Torej, pozdravljeni, moje ime je Mitja, jaz sem v CTK zaposlen in delam na različnih projektih, povezanih z odprto znanostjo. Danes bi vam rad na kratko predstavil načela FAIR za raziskovalne podatke. Si bomo bolj podrobno pogledali, kako se je sploh začelo, kakšne so prednosti, šli bomo čez vsa načela FAIR in vse njihove točke in potem na koncu pogledali tudi malo orodja in vire, ki vam lahko pri tem pomagajo. Torej, prosojnice so pripravljene že vnaprej, imam tudi tukaj link, si jih lahko potem prenesete dol, lahko tudi dam v chat, samo moment povezamo. Evo, takole, če želite, lahko spremljate. Zdaj, tale predstavitev se bo snemala, pač kukor bomo, potem na koncu bomo pa ugasnili snemanje, pa bomo imeli še malo debate, malo odgovor na vprašanje, če imate kakšne in tako naprej. Torej, bomo kar začeli. Zdaj, zakaj se sploh ukvarjamo s podatki in zakaj jih upravljamo, zakaj jih objavljati, kaj sploh so raziskovalni podatki? Ne? Raziskovalni podatki so pač vse tiste informacije, ki so ob neki raziskavi, rezultat neke raziskave, lahko so zbrani, opazovani, lahko so ustvarjani s pomočjo kakšne programskih oprem in so zdaj v tem zadnjem času seveda vedno bolj digitalni. Ne? Tudi tisti nek digitalni formati, kot so recimo kakšni laboratorijski zvezki ali pa dnevniki opazovan, recimo so v zadnjem času vsi v digitalni obliki in tukaj le na levi strani imamo en oblak nekih končnic teh datotek, ki jih lahko dobimo pri rezultatih raziskav znanstvenega dela. No, na desni strani imamo pa, kaj sploh lahko vse vsebujejo taki dokumenti, se pravi, to so lahko fotografije, videodnevniki, postopki, protokoli, ja, kar velik tega. Ne. Zdaj, če pogledamo, tudi te končnice, so, kakšne so nam znane, kakšne nam niso znane, so tudi zelo različne. V določenih, temu rekel, znanstvenih disciplinah se uporabljajo bolj eni, v določenih bolj drugi, nekateri uporabljajo pač samo tabele, drugi seveda tudi procesirane fotografije in rezultate eksperimentov. Ne. Tako da treba se je zavedati, da je to kar obsežna zadeva, tudi zelo raznolika zadeva in je potem pač zelo velik v bistvu dela s temi podatki, da lahko potem naredimo neke resne zaključke. Zdaj, o tem, da je treba te znanstvene raziskovalne podatke tudi urejati, se je pravzaprav že dolgo časa govori, že januarja 2014 je bila je bil začetek na neki konferenci oziroma delavnici v Leidnu na Nizozemskem Jointly Designing a Data Fairport, kjer so se dobili različni deležniki, se pravi tako raziskovalci, predstavniki raziskovalnih ustanov, založniki tudi in so imeli pač to vizijo, da omogoča z ustvarjanje nekih res dobrih raziskovalnih podatkov in to na tak način, da jih je mogoče najti, da so dostopni, da so interoperabilni in ponovno uporabni. Ne? Zdaj, o teh podatkih so pravzaprav začeli bolj sistematično govoriti in delati glede načel v tako imenovanih life sciences, se pravi znanostih o življenju, so se pa ta načela seveda potem razširjala na celotno, na celotno znanost. Torej, znanost temelji na teh dobrih podatkih, ki jih potem lahko, iz njih lahko potem potegnemo dobre zaključke in seveda dobro raziskovanje je podprto z natančnimi dokazi, ki pravzaprav potrjuje naše hipoteze, ki jih skušamo potem v znanstvenem delu
potrditi. In tako so prišli potem pač, da je s temi podatki potrebno pač malo bolj sistematično delati. Ne. Se pravi, včasih je problem, da so podatki, da se hitro zgubijo. Ne. Se pravi, da je potem važno, da so podatki dolgotrajni oziroma da so dlje časa na voljo. Potem, če se dobro dela s temi podatki, so seveda poveča tudi transparentnost našega raziskovanja, lahko pokažemo vse faze, potem komorkoli to zanima. In vse te podatke, ki smo jih dobili, vse te raziskovalne podatke, s katerimi se ukvarjamo pri raziskovanju, se pravi tako, ne vem, kakšne tabele, slike, fotografije, tudi programsko opremo, spletne storitve in repozitorje, vse to so neki digitalni viri in lahko potem, če uporabljamo ta načela FAIR, potem povečamo njihovo vrednost. Se pravi, podatki so potrebni, pač jih je potrebno najti, jih je potrebno uporabljati in v zadnjem času se vedno bolj uporablja tudi avtomatično delo, se pravi machine-based, kjer je važno, da tudi računalniki pravzaprav med sabo avtomatično, strojno obdelujejo in si izmenjujejo te podatke. Ne. Zdaj, vsaka taka investicija v znanost in v tako ustvarjanje podatkov ne sme biti samo za enkratno uporabo. Se pravi, te, če smo dobro delamo s temi podatki, jih lahko potem uporabimo tudi v naprej in potem na njih gradimo tudi nove raziskave. Predvsem je pa važno to, da ko se ustvarjajo taki podatki, nikoli ne moramo vedeti, v kakšen način se bojo uporabljali, pa kdo bi lahko najdel kakšen nov način za rabo kakšnih podatkov, ki smo jih ustvarili v naši raziskavi, zato je to potrebno pustiti pač čim bolj javno dostopno, da se potem lahko tudi kdo drug, ki naleti na take podatke, jih potem uporablja. Ne. In potem, če se tle časa te podatki shranjujejo, se lahko tudi, seveda je zelo koristno, da se primerja skozi čas, kakšne so razlike. Zdaj, seveda, iskanje takih podatkov je lahko grozljivka. Ne. Na internetu obstaja en tak luštkan video, Data Sharing and Management, kjer se dva medvedka pogovarjata in je prikazan taka dost zanimiva zgodba, ki se verjetno ni kar tako ni izmišljena, ampak temelji na realnih podatkih. Namreč nekdo recimo iz popolnoma drugega znanstvenega področja, recimo onkolog, potrebuje neke izvorne podatke članka, ki ga najde na internetu in ga je napisal recimo biolog. Ne? Se pravi nekaj o celicah, in o celicah raziskave seveda so zelo pomembne tudi pri raziskovanju raka, recimo. Ne? In potem se izkaže, da so te podatki na nekem USB ključku, ne, ki se je skril v neko neoznačeno škatli, ki se je med selitvijo izgubila, ne, in seveda potem lahko traja mesece, da se take podatke potem dejansko dostavi do tistega, ki jih hoče uporabljati. No in potem tudi to, da ko enkrat dobiš te podatke, se pravi, ko enkrat dobiš nek USB ključek, so lahko podatki v formatu, ki ga uporablja samo točno določen program, ta program pa mogoče ni možno več kupiti, ni več možno downloadati, ker recimo podjetje, ki ga je naredilo, ne obstaja več. No, recimo, ko končno najdeš kakšen program, s katerim lahko te podatke potem pogledaš, pa vidiš, da gre za neko tabelo, kjer so stolpci označeni stolpec 1, stolpec 2, stolpec 3, ne, tako kot je običajno v kakšnih Excel tabelah. In pomen teh oznak običajno poznali kakšen soavtor, kakšen ne vem, podiplomski študent, ki se je že pred leti preselil in zamenjal kariero, ne, in se potem seveda takih podatkov ne da več uporabiti, čeprav pač bi verjetno bili zelo primerni za nadaljno raziskavo. Ne. Torej, gremo na hitro najprej čez to, kaj sploh pomeni FAIR. To je pač akronim angleških besed findability, accessibility, interoperability pa reusability, se pravi po slovensko
najdljivost, dostopnost, interoperabilnost in ponovna uporabnost. Torej, glede najdljivosti, glede tega, kako se take podatke lahko najde na, običajno na internetu, z nekimi enostavnimi načini, da se jih da najdeti tudi, da jih znajo tudi sami računalniki najdeti te podatke avtomatično in da so taki podatki opremljeni z nekimi unikatnimi trajnimi identifikatorji, kot so recimo DOI ali pa kaj podobnega. Ne. Potem dostopnost, pač mora biti jasne vsake omejitve glede uporabe teh podatkov in protokolov za poizvedovanje in kopiranje teh podatkov in mora biti vidni tako ljudem kot računalniškim sistemom. Zdaj, fair podatki tukaj moram poudariti, da niso enaki odprtim podatkom. Zdaj, mi seveda promoviramo odprto znanost in del tega so tudi odprti podatki, ampak to ni enako fair podatkom. Fair podatki so tako odprti, kot je to potrebno, niso čisto odprti. Bomo potem kasneje tudi to se še malo podrobno pogledali. In pa, da mora biti vsaj meta podatki vedno dostopni vsem, tudi trajno. Ne? Potem je interoperabilnost, se pravi, da se podatki avtomatsko dodajajo, zlagajo v druge podatke, da se uporablja splošno sprejete formate za podatke, te recimo končnice datoteke smo jih prej gledali, da se ne uporablja neke neznane, ampak da se jih uporablja tiste, ki se jih dejansko ve, večina uporablja, da se uporablja standardizirane slovarje in geslovnike in tudi ti slovarje in geslovniki morajo upoštevati načela FAIR spet in pa, da so povezani z drugimi viri, ne? Da niso samo sami zase, to ni namen tega, da so podatki po načelih FAIR. In potem ponovna uporabnost seveda temelji na vseh teh treh prejšnjih, se pravi, brez prejšnjih ne moramo imeti zadnjega, podatki morajo biti dobro razloženi, se pravi, opremljeni z dobrimi metapodatki in mora biti razložen tudi izvor, se pravi, provenienca, kdo, kdaj, kje, zakaj, kako in pa dobro je, da je označena tudi licenca, ki govori o tem, kako lahko te podatke naprej tudi uporabljamo. Zdaj, seveda, te FAIR načela je pravzaprav treba upoštevati v celotnem življenjskem krogu raziskovalnih podatkov. Ne. Tukaj imamo ta življenjski krog raziskovalnih podatkov, načrtovanje, zbiranje, obdelava, objava, dolgotrajna raba in druga raba, oziroma ponovna raba. Zdaj, zadnje čase, pač ko se je bolj začelo govoriti o teh FAIR podatkih, so začeli tudi raziskovalci razmišljati o tem, kako bi te podatke naredili FAIR šele potem, ko so bili že enkrat objavljeni. Ne. To je običajno že v bistvu prepozno. Ne. Treba je začeti razmišljati o tem, kako se bo upravljali s podatki že prej, že v sami fazi načrtovanja in potem paziti in pravzaprav izboljšovati te podatke, da bojo bolj v skladu s FAIR načeli v vsaki fazi teh raziskovalnih podatkov. No, tako, kot sem prej omenil, bomo malo povedali o tem, da FAIR podatki niso enaki odprtim podatkom. Zdaj, odprte podatke lahko uporablja kdorkoli. Jih prosto deli naprej in jih dopolnjuje za kakršenkoli namen. FAIR podatki pa ponujajo te najboljše primere, kako se lahko deli podatke z upoštevanjem vseh pravnih, etičnih ali drugih omejitev. Lahko vključujejo podatki tudi osebne in druge občutljive podatke, kjer je treba paziti na etičnost, mora biti zaščiteni, mora pač upoštevati tudi seveda avtorske pravice, ne, če recimo imamo kakšne raziskave, ki obdeluje, ne vem, Disneyjeve filme, seveda te Disneyjevi filmi potem ne more biti prosto dostopni naprej, da bi jih potem vsi lahko gledali,
ampak mora biti pač zaščitene in pač tukaj se uporablja tudi autentikacija, avtorizacija, da se zaščiti pred nepooblaščeno uporabo. Vendar je pa vedno treba paziti na to, da so vsaj opisi, se pravi metapodatki, vedno dostopni za pač vse. Tudi v kakšnih primerih, ko gre za popolnoma zaprte raziskave, kakšne, ne vem, vojaške podatke o čem takem, je fajn, da se pač metapodatki o teh raziskovalnih podatkih daje naprej, zato da potem recimo kakšen geolog vid in najde kakšno novo rabo za te recimo vojaške vaje ali pa kaj podobnega. No, pa si zdaj lahko pogledamo vsa ta načela afer, gremo počas skozi, pa si jih pogledamo, kaj pomenijo. Se pravi, prva je najdljivost, se pravi tako podatkom in tudi seveda metapodatkom se dodeljujejo globalno unikatni in trajni identifikatorji. Zdaj verjetno poznate DOI, identifikator, ki se mogoče najbolj uporablja po svetu za to. So pa tudi drugi, namreč DOI je recimo plačljiv identifikator, so pa tudi drugi, kot je recimo HANDL ali pa recimo URN, ki ga uporabljajo tudi določena recimo digitalna knjižnica Slovenije, ki je uporabila NUK, uporablja URN za trajne identifikatorje. Potem podatki morajo biti opisani z bogatimi metapodatki. Ne, zdaj, kaj to pomeni, seveda ni toliko specifično določeno, ker je to odvisno od tega, v katerem znanstvenem področju se pogovarjamo, kakšni podatki potrebujejo pač zelo specifične metapodatke, kakšnih ne toliko potrebujejo, ampak treba je paziti na to, da so čim bolj obogati, čim več ne jih bo, tem bolje, ne, seveda. Zdaj, metapodatki jasno in izrecno vključujejo tudi identifikator podatkov, ki jih opisuje, se pravi, metapodatki in sami podatki morajo biti trajno povezani, ne smejo samo kazati nikamor, ampak morajo biti potem tudi sami podatki enostavno dostopni in pa tudi metapodatki, pa podatki morajo kazati tudi na druge vire, se pravi, metapodatki so registrirani in ali indeksirani v viru, po katerem se lahko enostavno išče, recimo nekje v kakšnem repozitoriju ali pa pač nekak, da se da do njih dostopati na internetu običajno. Ne? No, dostopnost je drugo načelo za fair raziskovalne podatke. Dostop do metapodatkov je možen na podlagi trajnega identifikatorja, ne, se pravi, to smo že v prejšnjem, se pravi, če nimamo trajnega identifikatorja, potem je nesmiselno, da sploh gledamo naprej, to je osnova in potem so ta načela zmeri bolj specifična. Se pravi, možna je uporaba standardiziranega komunikacijskega protokola za dostop do teh metapodatkov. Se pravi, da se da tudi strojno dostopati avtomatično, da lahko kakšne spletne aplikacije dostopajo in gradijo nove baze podatkov, da mora biti ta protokol odprt, brezplačen in splošno sprejet in da omogoča tisto autentikacijo in avtorizacijo, kjer je to potrebno. Se pravi, da če ne gre za odprte podatke, da je potrebno omogočati tudi autentikacijo in avtorizacijo. Zato, da ne dostopajo kar vsi, ampak samo tisti, ki imajo za to izražen dober interes. In pa potem tudi metapodatki so dostopni tudi, ko podatki niso več na voljo. Zdaj, kakšni podatki, ali je prevelika količina podatkov, pa jih je potem potrebno brisati, ali pa so pač kakšni drugi razlogi, da niso več na voljo, mora biti pač vsaj metapodatki dostopni. Naslednje načelo je interoperabilnost, se pravi metapodatki morajo uporabljati nek jezik, ki je formalen, standardiziran, dostopen v skupni in široki rabi. To so običajno te metapodatkovne scheme, ki se uporabljajo v različne metapodatkovne scheme v različnih področjih. Da uporabljajo slovarje in geslovnike, ki so tudi sledijo načelom FAIR. Zdaj tukaj vidite, da zmeraj govorijo meta vklapajo podatki. Ne. Se pravi, tako podatki kot tudi metapodatki morajo upoštevati vse te
točke. In pa to, da vključujejo kvalitetne povezave na druge podatke oziroma metapodatke, da so povezljivi, da kažejo na druge vire recimo ali pa druge podatke, da niso sami zase. No in pa zadnje načelo glede ponovne uporabnosti, se pravi, tako, kot sem že prej rekel, temelji na vseh prejšnjih teh načelih in pač spet določa, da so metapodatki opisani z množico lastnosti, da so opremljeni z jasno in dostopno licenco za uporabo podatkov, zdaj pogosto se uporablja ta Creative Commons licenca, ki omogoča prosto rabo. In pa pač podatki morajo biti povezani s tem opisom izvora, se pravi provenance, kjer pač lahko pogledamo, kdo je naredil te podatke, zakaj, kako in tako naprej. Ter metapodatki ustrezajo nekim skupnostnim standardom relevantnega področja. Ne more si vsak raziskovalec spomniti neke svoje standarde za to, ampak pač mora uporabljati tiste, ki so v rabi tudi pri drugih, zato da jih potem tudi drugi lahko uporabijo. Zdaj, seveda je potem vprašanje, ali so te raziskovalni podatki fair. Ne? Zdaj, tukaj je najprej treba opozoriti na to, da fair ni samo ja fair ali pa ne fair, ampak je fair neka lestvica. Ne? Vse je na nekem neko sivo področje, lahko je bolj fair, lahko je manj fair. Nikoli pač ne moramo reči, da aha, te podatki so pa fair, ampak so te podatki so pa zelo fair ali pa upoštevajo vsa načela fair, recimo lahko. Ne? No in tukaj seveda, ko pogledamo te podatke, lahko uporabljamo določene orodja, ki nam pomagajo, da vidimo, ali so te podatki že precej fair, ali so manj fair, pa bi lahko bili bolj fair. Zdaj tukaj lahko si kar pogledamo tale Fair Self-Assessment tool, ne, kjer lahko pravzaprav raziskovalci sami si pogledajo, ali so njihovi podatki že nekako upoštevajo načela fair, s tem, da odgovarjajo na pač enostavno vprašanje, se pravi, ali ima recimo dataset neke te trajnostne identifikacije in imamo potem recimo štiri različne odgovore, se pravi, da je to DOI, kjer je unikaten, persistenten, ali pa je to samo nek naslov na nekega strežnika, ali pa je to neka oznaka, ali pa da ni nobene oznake. Ne? Imamo potem celo lestvico tega, ali je to dejansko fair, ne? Ali je manj fair. In potem imamo pač za vse te štiri načela, za te podatke, takole odgovore, ki jim kaže na to, pač, da mogoče pa, če so v nekem, recimo, v Excel tabelci podatki, mogoče bilo pa bolj, da bi se uporabljali neko odprto, standardne in machine readable format za te podatke. Ne? Potem recimo tukaj ta drugo orodje je Fairware, ki tudi pravzaprav odgovarja na vprašanja glede teh podatkov z enostavnimi da ali ne odgovori in potem vidimo, ali so dejansko te načela upoštevane ali pač niso toliko upoštevane za vsako točko. Zdaj seveda načrtovanje dela z raziskovalnimi podatki je fajn, da je pripravljeno že pred pričetkom raziskovanja, ne na koncu, ko je recimo znanstveni članek objavljen in potem na hitro gledamo, a so te podatki dovolj fair ali niso. Če imamo te boljše podatke, bolj fair podatke, imamo seveda s tem tudi potem kasneje manj dela, namreč lahko so zahteve, da so raziskovalni podatki fair, kar se vedno bolj pojavlja in potem pač treba mogoče tudi naknadno to delati in imamo s tem veliko dela. Ne? Tako da čim prej začnemo delati, načrtovati
te raziskovalne podatke, tem bolje je. Ne? Zdaj, kako narediti podatke bolj fair, ne? Se pravi, ko pogledamo tist, kje smo na tej lestvici, kje, kako lahko pravzaprav izboljšamo, ne? Pač tako, da upoštevamo čim več teh načel, no, ampak je pa tudi ene par teh osnovnih korakov, ki jih lahko naredimo za to, da vemo, da s tem pravzaprav upoštevamo te načela fair. Namreč, če so te podatki v nekih zaupanja vrednih repozitorijih, tukaj le je ena ikonca Cork Trust Seal, to je neka pravzaprav ocena, samo ocena repozitorija, ki govori o tem, da upošteva vse standarde za to. Pri nas recimo je arhiv družboslovnih podatkov, ima Cork Trust Seal in pač upamo, da bomo dobili še tudi ostale repozitorije, ki bojo recimo dobili to oznako. Potem lahko uporabljamo iskalnik repozitorijev, pač ki išče samo po takih repozitorijih, ki imajo dobro upoštevajo ta načela. In pa seveda treba se pogledati tudi vse te vodiče za upravljanje s podatki, vse glede research data management. Obstaja ena dobra spletna stran GoFair, kjer ima nek starter kit, tako imenovan začetni kit, kjer pač je zelo velik teh povezav na določena orodja ali pa določene spletne strani ali pa določene pač stvari, ki nam lahko pomagajo pri urejanju teh podatkov. Tukaj ne omenim še RDA, se pravi Research Data Association, ki je pač organizacija, ki se ukvarja z raziskovalnimi podatki. Obstaja tudi slovenska enota tega društva in pa z njimi, tudi jaz sem član tega RDA, pozivam tudi ostale, da se vključite k našemu delu. Namreč ta naša slovenska sekcija v bistvu je naredila en fajn dokument, ki govori o teh raziskovalnih podatkih, namreč 23 točk za knjižničarje in knjižničarke. No, pa če si malo pogledamo, kako to zgleda, se pravi, tukaj so povezave naprej na osnove, na informiranje, kako se svetuje raziskovalcem, kako se pripravi načrte za raziskovalne podatke, metapodatki, citiranje podatkov, licence in tako naprej. Zelo velik teh virov in je fajn, da si to pogledate, ko enkrat naletite na to, da se ukvarjate s temi raziskovalnimi podatki oziroma da skušate jih upoštevati načela fair pri delu s temi podatki. Zdaj seveda treba se zavedati tudi to, da ne morem biti samo knjižničari tisti, ki vejo, kaj so to fair podatki in ki jih pravzaprav upravljajo z raziskovalnimi podatki. Tudi sami raziskovalci ne more biti tisti, ki bi zdaj sami ugotavljali, kaj so najboljše rešitve. Ampak je to pravzaprav neko sodelovanje med vsemi deležniki, tako med raziskovalnimi ustanovami, ki morajo pač napisati neke politike o tem, kdaj se uporablja fair načela, kako se dela z raziskovalnimi podatki. Tukaj so tudi financeri, ki seveda določajo, kakšne zahteve so tiste, ki jih morajo raziskovalci izpolniti za to, da so lahko dobijo neka sredstva, se pravi, lahko dobijo, recimo lahko se javijo na nek razpis samo, če bojo raziskovalni podatki na tem projektu potem po načelih fair dostopni. In pa tudi seveda založnike tukaj vemo, da je veliko teh znanstvenih revij, ki zahtevajo, da se poleg članka pač objavijo tudi raziskovalni podatki.
Zdaj tukaj moramo seveda biti malo pozorni na to, da pravzaprav te načela fair in pa ravnanje z raziskovalnimi podatki, pravzaprav vodilno vlogo nosimo raziskovalci in knjižničarji in raziskovalne ustanove, ne pa toliko založniki, ker vemo, da imajo založniki lahko tudi kakšne druge motive za to, da so te podatki dostopni, namreč pač bolj mogoče finančne dobrote oni vidijo pri tem. Seveda fair pa omogoča boljšo znanost, ne samo založnikom, ampak tudi za vse ostale. Ne. Zdaj, na koncu naj sam še omenim, kako Centralna tehniška knjižnica sodeluje pri tem, kako lahko pomaga vam, kako lahko pomaga knjižničarjem, kako lahko pomaga raziskovalcem, se pravi, lahko svetujemo glede tega, kako se upoštevajo načela fair, lahko pomagamo pri dejanski izboljšavi upoštevanja načel teh fair pri določenih recimo objavah. Potem v CTK skupaj z Mariborsko univerzitetno knjižnico in Primorsko univerzo sodelujemo tudi pri projektu Odprta knjižnica, ki je portal, pač, kjer zbiramo vse pravzaprav, kar je v zvezi z odprto znanostjo in pod seveda imamo prav posebej razdelek tudi o raziskovalnih podatkih, o načelih fair in o upravljanju z raziskovalnimi podatki, o načrtih ravnanja z raziskovalnimi podatki in tako naprej, tako da je to tudi en zelo dober portal. Imamo pa tukaj seveda tudi novice, kjer se lahko tudi naročite na to, da dobivate novice na elektronsko pošto in tudi koledar z zanimivimi dogodki, ki se dogajajo na področju odprte znanosti, je tukaj dostopen, tako da vas vabim, da si pogledate odprta-knjižnica.si. Zdaj, CTK sodeluje tudi pri drugih projektih. En je tale v bistvu nov slovenski COVID-19 data portal. Ta je pravzaprav skuša zbirati in podajati informacije in tudi navodila in orodje in storitve, ki bi želeli uporabljati neko infrastrukturo in potem te podatke, ki so bili zbrani pri raziskovanju tega COVID-19 virusa, lahko potem po načelih fair tudi so dostopni, ne samo tukaj, ampak potem tudi na evropskem COVID-19 data portalu, ravno zaradi tega, ker upoštevajo te načela fair, so potem vsi te podatki dostopni tudi v drugih, enostavno dostopni tudi v drugih portalih. Ne? No in za na konc sem tukaj dal še nekaj linkov, tako da si lahko pogledate tudi te povezave. Če vas zanima pač več o teh fair načelih, načelih fair, o raziskovalnih podatkih, o delu z raziskovalnimi podatki in tudi nekaj videoposnetkov, kjer se pač razlagajo te načela fair. Tako da upam, da boste zdaj malo več vedeli o načelih fair in jih skušali prepričati tudi druge, da je pravzaprav zelo pametno, da jih vsi čim bolj upoštevamo pri raziskovalnem delu.